Sedaj pa poglejmo
posebnosti. Torej, največja posebnost je zagotovo ta zdrs tip. Poskušajte čim več tip podrsati nekako do te izhodiščne. Če je to pretežko, enostavno začnite s tem. Potem imamo tukaj, to je malo lažje speljati kot vod. Na mesto si lahko urajšate. Tukaj je v resnici mol. Torej, F mol. Primete tukaj, če bi spremljali. Zelo na kratko, pravih basov za ta mol ni, tako da lahko igrate. In potem nazaj v B7. Ali pa. Se pravi teda basa. Tukaj si lahko tudi poenostavimo. Spravite prvič tako. Dvakrat kaj gor in potem štirikrat dol. Drugič. Tukaj v bistvu trikrat, se pravi, prvič sem že zagral. Prvič in potem še dvakrat. In dol trikrat. Tako jo, to so te finte. Seveda lahko si pa še zopet ponastavite. In potem imamo še tretji del. Tretji del je en izmed misterijev v narodno-zabavni glasbi. Več harmonikarjev sem vprašal, kaj tukaj narediti. Nikoli nisem dobil pravega odgovora, razen od enega vrhunskega harmonikarja, ki mi je neko preprosto rešitev postavil, katero sem tudi tukaj zaigral. Ampak, če imate vi boljšo, mi prosim pošljite. Sicer je pa najbolje tukaj samo spremljati navaden B dur, ker ni neke konkretne melodije. Ves čas je v bistvu isti dur. Tole, kot ste prej videli, sem naredil. Tukaj lahko še malo dodelamo, tako. Ko je pa drugič, tretji del, gre pa v zgornjo vrsto, torej v As. To je to, potem pa še zaključek, ko se ustal. Tukaj se sami odločite, kako hitro in kako hitro boste potem zaključili, ker se tempo stopnjuje, če dalje hitreje do konca. To so bile te posebnosti. Sedaj pa poglejmo še dodatne prijeme. Torej, tukaj lahko igramo tri glase ali dvo glase. In potem na začetku, v bistvu, on igra tako. Thank you.
da lahko vedno uporabite tudi ta na mesto. In pa naprej dalje. Ali tako. Tukaj praktično ni umejitev. Vsem ne igra bas, ampak lahko jih tudi vključite. Yeah.